gledalke in gledalci, dober večer. Nocojšnji gost oddaje Dora nedeljski pogovori je Jan Plestenjak. Ni treba govoriti, kdo je to. Jan, dobro večer. Dobro večer. Najprej začniva s tem, da so me vsi, ki kaj dajo nase, vprašali, s Plestenjakom boš delal pogovor. Čemu lahko to pripisujemo? Da mogoče preveč dajo nase. Aha. Ne? Da nimajo prav. Ja, in živijo, pa ne smo velikrat v Sloveniji, kar neke, stalno govorijo o elitah. In te ljudje, ki govorijo o elitah, so ponavadi samozvana elita, ki se zmrdujo nad elitam. Ker mene hecem, da edino v Sloveniji je elita nekaj negativnega. Če pomislimo, elitni vojak pomeni nekaj super, ne? Elitni doktor je nekaj najboljšega, ne? Samo pri nas je pa to nekaj narobe. In zanimivo, da ljudje, ki so najbolj glasni okoli tega, so pravzaprav samozvana elita. Niti ulica jih ni naredila, niti niso neki blazenga naredili. Sami v svojem krogu drug drugega trepljajo, ti si pa res dober. Vaša sreča, ali pa nesreča, je bila, da ste sin ene najboljših slovenskih slikark. To je absolutno sreča. Dore Plestenjak. Ja. Ampak, nesreča pa v toliko, da so od vaših začetkov, tam leta 1992, vsi govorili, jo, tega pa mama forsira, mama kupuje, je, objave in tako naprej. To je breme otrok pač slavnih staršev. In to je breme, kateremu se ne moreš izogniti. In včasih je to celo stimulans, ker te sili v to, da si še boljši, da bi rad premagal to neko slavo ali pa uspeh staršev in ti mogoče daje zagon. Nekoga drugega, ki je pa malo bolj mehek, ga pa lahko tudi zlom, ne? Tako da jaz sem k sreč bil dovolj močen. Zdaj pa začnimo tam, kjer ste začeli vi. Domen, brat, ja. Sin znanega, najbolj znanega slovenskega slikarja, Franceta, ja. Slane, mama in vi. Ja. V Škofjološkem gradu, v enem, ja. Velikem prostoru, ki je bil predeljen za zaveso. Moja mama se je res borila in je bila sama za vse, jaz to zato še zdaj občudujem in se ogromno od nje naučim, zato je sreča, da sem njen sin, sem zelo hvaležen. Ona ni imela, mi nismo kje imeli biti in ona je takrat se zmenila, da bi pa lahko imela atelje v Škofjološkem gradu v enem stolpu v okrogli sobi, ki je bil popolnoma zapuščen, ni zgledal tako, kot on zgleda, lepo urejen. In je bila sama ženska z dvema otrokoma, v enem zapuščenem gradu in to ni po moje bilo zelo lahko za njo. In dejansko, tako ste rekli, ni bilo zidov, to je bila ena soba pregrnena z zavesam in za zavesam je prala plenice, ki smo bili še mečkeni, na drug stran zavese je bil atelje, sprejemala pač ljudi, kupce. Tam nasred, je bil pa v hodniku. Ne? Ja, v hodniku zunaj. Tam nasred sobe je bila ena velika miza, kjer smo jedli, na tej mizi nas je tudi previjala in pravila, ne. In po noči je bilo pa prav srhljivo, ker so pa na podstrehi podgane lovile golobe in se izmeri slišali tako eno cepetanje, eno lovljenje, tako en zvok. Tam so tile duhovi v Angliji, to so podgane, ki lovijo. Verjetno. In vas ni bilo strah? Jaz sem bil mladen. Še premejhen. Jaz sem bil star 3-4 leta, nisem to sploh zaznal. In kdaj ste pošli iz gradu? Potem pa sem bil star 4-5 let, smo pa šli, je pa mama hišo zgradila pri reki Sori, na enem krasnem mestu Škofje Loke. In sem gor hodil, pa mi je še zmeri gor atelje in sem kot mulček hodil gor, ker ona slikala in mi je fantazija delala. In takrat sem začel tudi risati in sem risal viteze, dvorce. In za čuda sem jaz poslušal klasično glasbo, čeprav noben doma ni, ker me je nekako stimulirala mojo fantazijo, da sem potem risal te neke viteze in dvorjane. Pravzaprav ste bili v eni dilemi, ali bi šli v glasbeno ali likovno? Verjetno, verjetno, ampak potem je pač šlo v glasbeno, brat je pa šel v likovno. Je pa tako hecen, da še danes recimo mene mama ali pa brat vprašata mene za mnenje prej kot drug drugega o slikah. O slikah. Zanimivo, ne? Ja, ker ste profesionalno deformirana, verjetno. Verjetno in veste, da imam jaz tudi nek tak čut za slike, nimam pa se nobene tehnike. A ne rišite več nič? Ne, ker je treba vsako stvar vadati, vse je treba znati, ne. Dobro, kitara prva? Pri
petih letih, šestih sem začel kitaro igrati. Pri Urošu Lovšinu je bil moj prvi profesor, on je pa že žal pokojni kitarist Buldožerjev, legendarne skupine. Zmej sem osrečal z učitelji kitare. Potem v srednji glasbeni šoli Tomaž Šegula, ki je spisal pravzaprav ja, vse učbenike. In kasneje v Ameriki, John Damian, ki pa... Ta Amerika. Ja. Spet pride stereotip, mama Dora kupi Janu študij v Ameriki, ja. Fant čez eno leto pobegne od tam, ja, ker je bil nesposoben. Približno tako gre ta zgodba. Ne? A ja, no. Ni bila te še nisem slišal. Ne? Dobro. Ne, jaz sem že pred tem v klasični muziki usvojil 3 ali 4 prve nagrade v Jugoslaviji še takrat, kot klasičen kitarist. Žal mama ni namest mene. Kot srednji šolec. Ja, žal mama ni vadila namest mene kitare, tako da sem moral sam odigrati. Potem sem pa, skozi bolj me je privlačilo stvarjanje, pisanje pesmi in nekako me je klasična glasba omejevala, ker je spisana in si v kverih si zaprt. In me je zanimal jazz, začel me jazz zanimati. In potem sem čistko zelo nesamozavestno na en Walkman, takrat so bili te kasetari, posnel 2 svoje kompozicije na kitaro. Ja, to gre tako, da sam sebe snimaš. Sam sebe, v klopu igraš. Sem najbolj primitivno, dal sem kasetar, v klopu in sem zaigral 2 pesmi. In to šlo potem na Berkeley, da ne ste poslušali. In sem poslal za štipendijo. In pol leta se ni zgodil nič. In potem jaz dobim pismo, takrat ni bilo internetov, ni česar, ne. In dobim pismo in ga odprem in piše, čestitamo, dobili ste polno štipendijo naše šole za 4 leta študija. Ker njih je blazno fasciniralo avtorstvo. V Ameriki se blazno ceni to, da je nekdo avtor, ker virtuozov je ogromno, da pa nekdo sam nekaj napiše. Tukaj preigravajo druge. Seveda. In tako da jaz sem se ustrašil, sem rekel, joj, 18 let sem bil starš, takrat še 17 mogoče, joj, kako pa zdaj ste v Ameriko šel, ne. No in seveda brez te štipendije je bila že takrat šolnina, to je bilo leta 91, 92, mislim, je bilo $18,000 na let, kje bi to, ni bilo šans, da bi kdo plačal. Mi je pa seveda, potem smo se 3 najdeli študenti in smo bili skupaj v stanovanju in je pol mama lahko... 4? 4. In smo, ja, dobro, se zapomnil. Bravo. No, in smo skupaj tam študirali. Se to niso neki anonimusi, to, ko ne. Sem bili z vami tam? In jaz sem tudi naredil tisto leto 2 leti študija, s povprečjem 98%. Tako da sem bil kar priden. No, in če me kdo vpraša, kakšne življenje v Ameriki, ne vem, ker sem šel na faks in domov in sem 8 ur na dan vadil kitaro. Tako da... Ni bilo niti denarja, da bi žural, niti sem tako vzgojen, da nisem hotel zapravljati. Ampak zdaj, ko govoriva o vzgoji in o mami, v Ameriko je šla z vami prvič. Ona je prvič šla z mano, da je videla, kje bom... Dva visoka, fant pa mama. Da bo videla, kje bom tam živel in tako malo je seveda skrbel. Carinik je bil tisti, ki si je zapomnil čez nekaj mesecev. In potem je mama enkrat prišla v mesec me obiskati za rojsen dan in je prinesla torto sabo, ker je nepredstavljivo, kako jo spravila čez carino, ker oni ne pustijo nič čez. Takoj, ko je prišla na bostonsko letališče, je slučajno bil isti carinik in je takoj rekel, vi ste pa svojega sina prišli obiskati, ne? In je rekla, ja, ne moram verjeti. Ja, zapomniš si pač ta 2 dolgina. Ja. Mama je tudi zelo visoka, ne? Mama je zelo visoka. Ja. Ampak, kot rečeno, mama vas je močno zaznamovala, potem pa oče, ki pa ni bil veliko z vami, Mačak. Mačak je bil pa pilot, je bil moj oče pokojni, je bil Srb. In je bil pilot in je bil velik frajer in mama je bila zelo zaljubljena v njega. In jaz se ga zmeraj spominjam, kako je... Vse ste imel oba frajera? Ja, no, seveda, tudi mama, ne. Se, ampak takrat je pilot res nekaj pomenil, da on mogoče to jemljajo bolj tako, kot šoferje avtobusov, takrat je pa pilot, aviatičar, to je bilo wow, ne. In jaz se ga spominjam, kako je on prihajal enkrat na teden domov mogoče in je zmeri kaj prinesel z duty free stvari, ker pri nas seveda ni bilo niti banan, niti kave in je on kdaj kakšen kaviar prinesel in smo vsi bili wow, ne, to je pač iz konc, ne. In bo zmeri, kada en dedek mrez, ki je prišel domov, zmeri bo dogodek
In ja, nisem bil z njim prav velik, žal. In pri 22 letih je on umrl, sem bil 22 let star. Za rakom? Za rakom. Cela generacija pilotov je umrla za rakom, ker on je... Ko je že umiral, ste bili pri njem na obisku. Ja, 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 sem bil pri njem v Beogradu, takrat je bila vojna. Čez Mađarsko. Ja, čez Mađarsko, vojna je bila takrat. Pa en Jack je tam bil, ki vas je prepoznal. Da je ja, lahko šel naprej. Ja, pa jaz takrat še nisem bil tako popularen. Lih začenil sem dobro, ampak lih toliko sem bil, da me je prepoznal en slovenski, je bil pri Združenih narodih in je bil na avtobusu in zraven mene vsi šverceri, ker takrat so samo švercali v avtobusih. In so se prav prestrašeni bili, kaj on odstopil v uniformi in tako prije do mene in rekel, a vi ste pa pevca, ne znam. In sem rekel, ja, ja, ja. Pa je rekel, oh, kar pejte naprej in vsi uni pa šverce, jo, mali, super si, svaka čas, daj da pijemo nešto. Tako da je bila res heca dogodek. No, in oče, ja, no, tako sem začel govoriti, oče je letel v Sebre, to so bili prvi reaktivci v Jugoslaviji in on je sprobaval, iz Amerike so dobili rabljene in on je vsega sprobal, če je dober za vojsko. In zato je imel tudi nekaj nesreč, ki jih je preživel. So pa te lovci, je bilo ogromno sevanje noter in cela njegova generacija je za rakom zbolela. Neverjetno. Od avionov? Ja, ja. Tega pa se ogromna zbolela. Sevanja so v kabinah, ne, bila. Uh-huh. Ja. Se so še zdaj, ampak zdaj imajo to malo bolj omejen, ne. Da se zdaj vrneva nekoliko glasbi, čist klasično, takole po srednjih šolah, pa v kakem bifeju, ja. Ene zgodbe sem se zapomnil, trije so igrali pikado, dva ja, sta poslušala. To je resnica. Ne, jaz pa prijatelj sva pa igrala ne? In spadeš kot budala. In tako sem izpadel mnogokrat in dobival sem razne flaše tudi na odr. Kaj flaše? Tako ali ne, po tako, zraku? Ne, po zraku in izžvižgavanja. Vse je bilo, vse. Jaz sploh ne vem, kje sem najdel moč in ustrajnost, da sem hotel dokazati, da bom pa zmagal. Ne? Danes se mi to seveda ne obdal več. Ampak verjetno je ta dolga pot bila potrebna, da nisem pri velikih uspehih, ki nedvomno so zadnjih 14 let recimo, da nisem v nekem balonu, kjer bi mislil, da sem najboljši, najbolj zaželen in da itak vse znam. Ne? In ker da več ničesar ne možeš ja, narediti, da mislim, mislim, da ta balon zna biti zelo škodljiv in da marsikdo potem zelo trdo pade. Sploh v današnjem času, kjer se res ta instantna prepoznavnost zgodi lahko čez noč in ogromno mladih ljudi srečam, ki sploh nimajo stika z realnostjo in niti s sabo, kar je najhujše. In ta moja dolga pot je bila zelo koristna. Potem, da sem preživel, sem 400 osnovnih šol v dveh letih naredil. Zjutraj sem vstal, petih v avto. In to je bila pa najboljša šola, ker od 7. in 8. razreda sem imel. Ker te otroci so pa neizprostni. Ne. Ki jih moraš animirati, da te začnejo poslušati. Ker ni nobene tolerance. Ne. Če neki njim ne paše, te ne fermajo 5%. Uh-huh. In tam se izpovedal, sem pa šel v Maribor v eno osnovno šolo in je od zun me čakal en pobaj, tako stavil že v ledru, po moje ne dvakrat padel, 16 let star, irokeza, neti, vse. In me je že tako gledal z nekim prezerom in sem si rekel, joj, tale mi bo pa uničil cel nastop, ta me bo zezil celo uro. Ne. In sem se spomnil en dober štos, postavim kitaro pred nastopom, ne, in potem sem zmeri moral hravnatljati. In vidim njega, on tako gleda s prezerom in rečem, ti peca. In on pride tako, hmen, ne. Sem rekel, tole kitaro ti čuvaj, da je noben se tudi ne pipne te kitare, ti si odgovoren, da noben od otrok ne bo to prijel. In pa sem mu dal funkcijo. In je tam stal pokončno zraven kitare. In je bil totalni fan. In na koncu se moja ljubezenske pesmi v prvi vrsti zmaral film. Uh-huh. To je dejansko najboljša možna šola, ker na ta način začneš tudi, ko priješ na prave koncerte, ne na otroške, vidiš, kje teči nevarnost. Seveda. In tudi čuteš publiko, in dihaš njo in nisi v svojem vakumu na odru in odzoveš se na takoj na publiko, takoj občutljiv si. Ne smete biti vsen
za publiko. Publika je tako kot ena punca, ki jo osvajaš. Z eno napako lahko 10 korakov nazaj. Dobro, pri tem imate ogromno izkušenj, v tem pa bom tudi kaj rekla o punca, ki jih osvajaš. Ne, zdaj se, ker ste to gitaro omenili. Ja. Pojdiva zdaj k zgodbi, ko so fanti iz Alienovega spremstva dobili po nosu, po gobcu. Ja, to je bilo hecen. Jaz sem takrat bil zmanj. Alien je takrat napisal pesem Plestenjak, ja, ki je izrazito žaljiva. Ja, ja. Ne samo do vas, do mame. Ja, grdo je. Do vsega. Ne. Ja, ja. No, oni so takrat provocirali in jim je kar dober uspel. In takrat sem tudi videl, koliko medijskih ljudi se je naslajali na tem in te isti medijski ljudje so zdaj zelo ponižni do mene. In mogoče ne vejo, da jaz vem. No, v glavnem. To ni preprost položaj, ko te pridejo, tako se ti veličajo vrit, ti pa veš. Ni fajn, ne? Ampak je lepa zmaga. To je res. Ne? No, kaj je bilo, špritskanje s pištolcem? Ja, in potem smo imeli neke podelitve nagrad. In je bila neka ekipa petih fantov, ki so pač s pištolem provocirani. Vidva z Martino sta bila. Jaz sem z Martino Kajfeš. V belo. Ja, v belem se spomnim. In oni so okoli šprica ljudi in provocirali in vsi so sam rekli, dej nehi. Tudi rokeri, in da ne bo zajebani rokeri, so tako, oh, dej nehi. Nič niso naredili, ne. No, jaz pa tudi, popa, ki so pa mojo punco pač ene dvakrat pošpricali, sem pa rekel, no, zdaj pa fant je dost, ne, in je bilo še enkrat, pa pač bomba padla in sem enemu žal noc zlomil. Zdaj bi moral Jan ustati, ja. Da bi gledalci dobili približno predstavo, kaj pomeni, če se Jan razjezi? 3 centimetri mu manjkajo do 2 metrov, roke ima kot lopate. Ne, tako je bilo hecen. To kar boli, no? Tako je bilo hecen. Je bilo krvavo. Ja, zlomil sem nos eno. No, ampak najbolj hecen je bilo to, da potem so policijo, oni klicaj, reperi veliki, in jokali policajem, kako sem jih udaril. In mislim, tako je bilo res. Kakšen odnos imate vidva zdaj z Alienom? No, be, no, on se je meni nekajkrat upravičil. Je, ker Alien ni slab fant. Jaz sem se z njim parka pogovarjal. Čisto simpatičen dečko, no ne vem, kaj mislim, jaz sem mislil, da je šel čez to fazo pri teh letih, ampak vidim, da kada rap popularnost privleče to pesem za pozornost. Tako da se mi zdi, da je verjeten še nisi vseh mozolov stisnil. Tako da, ampak jaz mu želim vse dobro. Dobro, pojdiva, to ni tema današnjega pogovora. Omenil sem te zgodbe zato, ker dejansko se pravijo, da se za dobrim konjem prah dviguje, za vami se zmeraj. Pa neč nisem naredil za to. Ne? No, zdaj, če prideva zdaj na ono poglavje deklet, tam ste v tistem intervjuju v knjigi vas je vprašal Jaka Lucu, koliko misic, s koliko misicami ste spali. Ja. Pa ste odgovoril 4. Slovenski mis. Zdaj se ne spomnim. Mis Slovenije. Verjetno. Zdaj bi bilo krivično, če... Mislim, ampak se s tem se hvala... To ni bilo sploh hvala. Jaz to mislim, da eno obdobje moje rock'n'roll, ki... Jaz sem res živel rock'n'roll. Še ga živim, ampak ne v tej meri. To pomeni, da je bilo res non-stop. Ali večerje, ali after party, po koncertih. To, kar si ljudje predstavljajo v filmih, to se je pač dogajalo, ne? Jan, zdaj bo tisto. Dekle, ki ti je res pri srcu, ki ti je res všeč, pa nikoli nisi na sigurnem, ali je zato s tabo, ker si Plestenjakov, ali zato, ker si ti. Pa se jaz sem samo en. Ja, jaz sem samo en. Jaz sem zdaj le tukaj isti, kot na odru, in ko bo šla nekaj pojezd, bom spet isti. Jaz sem ista oseba. In ta vprašanje mi sploh ne pije vode, zato ker... A si predstavljate, da bi rekla, Jan, ti si meni zelo všeč kot človek, ampak to, kar ustvarjaš, mi je pa čist brez veze. Ne moreš z njo iti, ne? Se pravi, ona ogromen del mene sploh ne mara, ne? In če človek avtor in interpret in pevc, je to celota in tudi na odru si ta isti človek. In jaz nimam nekega stikala, ki bi ga premaknil in bi rekel, no, zdaj imam pa jaz privat življenje. No, zdaj pa sem jaz ta na odru. Jaz sem se sporjaznil s tem, da sem vedno ta, ki je tudi na odru. In včasih je to naporno, včasih na vsakem koraku nekdo nekaj hoče. Po drugi strani pa to velik kompliment in ni razlog, da bi jaz jamral in da nimam miru. Seveda ga nimam, seveda se ne morem skopati. Zavestno ga nimaš, no, ne želiš. Ne morem ga imeti, jaz so strojnjano, že 4 leta nisem kopal po let, ne? Ker slikajo s telefoni. Ampak zdaj bi bilo neukusno, da jaz zdaj jokcam, kako je to grozen, pri ljudeh, kako mi pride čez mesec.
Ne? Ta moj problem, ali pa pri ljudeh, ki so bolni, so v bolnicah ležijo. Ta moj problem je smešen. Ne? Sploh ni problem. Ne? Ko ste začenjali, ste sami rekli, v vsako vukojebino sem šel, yeah. Na vsakem lokalnem radiju sem prosil, da mi dajo, da imam intervju, yeah. Da me vrtijo in yeah. Tako naprej. In so rekli, jebi se, to so rekli. Tudi to, no, ni radio, ki sem ga jaz tako dolgo vodil, tega nikoli ni naredil, Morski val, to morate priznati. To sem tudi slišal, ja. Nekajkrat. Ampak drugo hočem reči. Jaz sem pred manj kot enim tednom ja. Poklical vašo agencijo, ja. Založba. Ja. Čez en dan me je gospa Meri poklicala, takrat pride. V tej pa tej uri. Še zmeraj greste, če vas povabim. Ne, zdaj ne bom, ne to je med, da zdaj hočem laskati, ampak dejansko grem, kamer mi paše. In najprej v vaše kraje izjemno rad pridem. Kot drugo, z vašim radijem sem vedno moj en lep odnos. En spoštljiv odnos drug do drugega. In jaz to cenim in to mi je lepo. Mogoče pa bom na en medij, ki bo pa mogoče večji, pa ne bom šel, če bom začutil, da tega ni. Ne. Tako da tukaj sem jaz malo mogoče neracionalen. Ne? To je privilegij, ki ga človek ima, da se pač sam odloča, kaj bo naredil v življenju, če se ne bo. Ogromen, recimo zdaj pri novem albumu, ogromno velikih medijev, ki imajo pač najširši doseg, tudi nisem sprejel oziroma nisem hotel sodelovati. Ne? Ker če začutim, da novinar ni pripravljen, da nima spoštovanja, da je prišel na šiht, zakaj bi jaz to? Vse mi ni treba. Pa nekaj mi je, ni dogodka. Sreči mi to ni več treba. Uh-huh. Ja. Dobro, ker je 10 sekund do pauze, ja. Tega vam prej nisem povedal, ja. Na polovici pogovora imamo eno kratko pauzo za reklame. Ja. Bo nadaljevala potem. Telekom Slovenije. Oblaščeni prodajalec na Slovenski ulici v Murski Soboti. Okna Arkont. Želeli jih boste pokazati. Naravna. Mineralna. Osvežilna. Edinstvena. Najboljša. Za lepoto. Ena in edina. Moja voda. Moja Radenska. Spet smo nazaj. Z nami je Jan Plestenjak. Pogovor je bil do zdaj fin, zdaj bo postal nekoliko manj. Dobar. Jan, ne, ker sem prebral tisto slavno knjigo. Ki je stara že 10 let. Za katero, ja, tega niso povedali oni, ko so vas zadnjič napekali na žaru, da je ta knjiga že 10 let stara. Pa, ta knjiga je zanimiva. Po 10 letih me srečam z Jakom Lucijem, ki je avtor knjige, se velika srečava, ker je me super novinar in prijatelj. In je rekel, zdaj pa 10 let minil, a če va nov del napisati? In sem rekel, Jaka, verjameš, da po moje nimam zdaj vsebine za 10 strani. A ni se nič zgodilo v 10 letih? Nasprotno, zgodi se ogromen. Ampak se mi zdi, ker rečejo, ker človek starejš, da čas hitrejš gre. Da v bistvu sploh ne gre hitrejš. Poanta je v tem, da ko si starejši, te manj stvari fascinira. In grejo mimo tebe in ne grejo v spomin. In ko se tretjič, petjič, desetjič ista stvar zgodi, enostavno grem mimo. In to je v bistvu zato... Ko, če bi z njimi nadomeščal, one stare. Ampak tukaj je velika napaka, sami delamo napako, ker ko si otroček,
Če bi tle dal enega triletnega otročka, bi ga fascinirala ta miza, pa gledal bi kozarce, pa tele plave pike. In bi naenkrat njegov čas bil poln. Mi pa to vse spregledamo in ratamo površni. In ratamo površni drug do drugega, do čustev, do intuicije, do narave. In delamo krivico sam vseb, največjo s tem. Jan, knjiga se je končala približno v tem malce jokavem slogu. Star sem več kot 30 let, pa se ne morem ustaliti, nimam ženske, nimam otrok. In še vedno, še vedno evo, isto. Minilo je 10 let, situacija, status je isti. Grozljivo. Ne? Jaz mislim, da sem naredil... Je človek izpolnjen, če na ta način pride v ta leta? Ne, nisem izpolnjen. Ne, seveda nisem. In čutim ta manko in sem nezadovoljen tudi s sabo. Vete, mama je imela dva sina, ampak to so stvari, ki sta res... Ampak to so stvari, ki se jih ne da potrošiti. Enkrat me je novinar, ki zdaj vprašala, je rekla, a v napačnih okoljih iščete punce? Ampak če popolnoma napačno vprašanje, to je postavljen čist potrošniško, a grem jaz v napačno trgovino po telefon. Ne? To ni nekaj, kar planiraš. A planirate otroka? Ne, lahko planiram prenovo kupalence, ne? Ne morem planirati otroka. Zelo v oči je padlo, ne? Da ste imeli dve zvezi, ki ste se jih zelo zapomnili, ja. Z dvema damama, ki so veliko starejši od vas. Ne vem zakaj. Ivana Spanja in no, takrat, sem bil mlajši, ja, ker sem bil mlajši, me je mogoče fascinirala izkušenost, pa modrost, pa ta zrelost nekam je bila privlačna, ne mogoče, ne? Po Sloveniji vam je zavidalo Martino. Pa sta šla tudi na razen. Jaz ne vem, verjetno je tudi v meni krivda. Predvsem pa mislim, da delam napako kot mnogi ljudje. Če imaš v vrsti 100 bombončkov in je že četrti super okusa, te vsem zanima, kako je 96 ostalih. Ne? In se ne zadovoliš s tem, lepo mi je, ne? In to je napaka. Tukaj sem zmeraj napako v življenju delu. Ne? In... In zdaj, ker se tega zavedam, pa mogoče mnogo stvari šlo mem. Ampak se to objokvat se mi ne zdi primerno. To se bo zgodil, predvsem ne smem uklapljati racija. V trenutku, ko se racionalnost oklopi, zgubiš duhovnost. Ko začneš računati, kje boš kupil telefon. Ne, mislim, ja. In enkrat sem se ravno pogovarjal z enim psihiatrom, mojim prijateljem, da v bistvu moja teza je, da duhovnost, ker ne vem, kaj je duhovnost, jaz sem vprašal, kaj je sploh to duhovnost? In on je rekel, da duhovnost je to, kadar se ločeš od svojega ega. Jaz pa trdim, da vsi imamo isto velik ego, samo polnimo ga z različnimi stvarmi. Ne? In tudi tokom življenja ga lahko polni z različnimi. Nekdo, ki je bolen, ga poln s tem zdravstvom. Nekdo, ki ima otroke, lepo skrbim za otroke. Nekdo, ki je, ne vem, neki japi, reče, super, sem si nov Ferrari kupil in si napolne ego. Ne? Vi si zapolnite ego s tem, da... napolnite križanke, da ja, napolnite... Da imam hit, da napolnim križanke. Da napraviš, narediš hale, hit. Ja. Ampak, da ste prodali koliko plošč svoj. Ne vem, ogromen zlatih, imam platinastih, ne vem. Ampak poanta je v tem... Kaj vse to ste počeli zato, da bi bili ženska všeč? Začel ali ste imeli začel sem kak drug motiv? Pri 16-ih veste, da sem začel zato, ker bi bil rad frajer, ne? Se to kdorkoli govori drugače, verjetno laže. Vsi, ki smo v medijih, vsi, ki smo na odrih, pokrivamo nek manko. Lahko je to zelo banalno, lahko da, ne spomnim se zdaj, ampak lahko, da sem bil star 14 let, pa mi je bila ena punca všeč, pa me ni fermala. Pa je lahko razlog za to. In takih je ogromno. Ne? A veste, tako da... Zdaj se pa zavedam že nekaj let, da stvari, s katerimi polnim svoj ego, sploh niso najpomembnejše. Nimam pa kljub temu, da to vem, dovolj modrosti ali pa dovolj odločnosti, da bi to spremenil in bi polnil svoj ego z drugimi stvarmi. Kako zdaj izgleda vsak dan popularne osebe, skoraj da bi rekel slavnega, čeprav v Sloveniji zelo nehvaležno to govoriti? Jaz pa mislim, zakaj nehvaležno. Absolutno je. Kako izgleda en normalen dan v Piranu ali v Ljubljani? Noč predvsem me zanima. Noč moja, jaz hodim v štirih spati. Sami spite? Ja, noč. Če ni ljubljani. Pride kakšna punca, ne? Ja. Ampak jaz hodim v štirih spati. Vem, zjutraj? Zjutraj. In stajate v dveh popoldne? Ne, v 12, če mi le uspe.
Ne vem, zakaj ta nočni čas meni toliko pomemben. Včasih tudi ustvarjam, ampak seveda ne vedno, večino krat ne. Po mojem je všeč ta mirnost, ker imam čez dan stalno razdajanje, stalno neko razdajanje pozornosti, energije ljudem, kot sem prej umenil. Po noč sem pa sam in tega ni in me to mogoče umiri. Po mojem je to razlog. Ko pišete pesmi, najboljše, ki ste jih napisali, so bile zmeraj vezane na neko osebo. Ali žensko, ali očeta, ja. Balade. Ali pa na stanje, na življenjske pesmi. Odločitve, na življenjske dileme v zadnjem času. Ne? Zdaj, ki sem mogoče malo zrelejši pa starejši. Zadnji album, recimo, je Rdeča nit, zato je tudi Dvigni krila naslov. Nezavedajoč sem napisal, ko sem že album posnel, sem rekel, se v bistvu je pa Rdeča nit čez vse besedila. In to je ta, kako smo v bistvu res nespametni, vemo, kaj je treba spremeniti, vemo, kaj nam ne paše in ne najdemo moči, ali smo preveč komod, ali poguma nimamo, da bi to spremenili. In vsa besedila govorijo o nekem trenutku, ko se odločiš, zdaj pa bom, ne? Nekaj naredil. Ne? Lahko je to banalno. Nehal bom kaditi, lahko je nehal bom kar biti. Kar ni uspelo naprej. Ni mi trikrat uspel, že štirkrat. Ali bom, ne bom z neko osebo. Kar nehal bom piti, to je uspelo. Toh sreč nikoli bilo. Ja. Ali ne bom z neko osebo, kjer čutim, da me nekaj duši, pa si ne znam razložiti, lahko je super oseba, ampak nekaj intuicija. In poslušaš racijo in ne greš stran. Ali ogromno ljudi zjutraj vstane in gre nekam delati kar, in delajo nekaj, kar jih ne veseli, kar jih ne izpolnjuje, ampak je vse en toplo gnezdo varnosti in rečejo, grem. In potem minijo leta, desetletja. Ne? In si lahko zelo nesrečen, ne? Zaradi tega. In o tem, o teh pesmih govorim, osebe, ki pa so v teh besedilih, pa pač morajo biti, da lahko povem svoj namen, ne? Zelo redko je zelo določeno nekomu posvečen. Napisal sem pesem za očeta, ki je umrl mi. Napisal sem tudi za kakšno punco pesem, ampak zelo malo je tega. Zelo malo je tega. Zelo se mi je vtisnil spomin pripetljaj, ko je oče prišel kot Božiček. Joj. Mama ga je oblekla. Mama, ne zna slovensko. Ne, nikoli dobro zna slovensko. In ga je oblekla v Božička. To pa se še spomnim, pa sem bil star 3 leta. Imamo ene stare sani za uprego konjsko in so bile v dnevni sobi in je rekla, počak tukaj, ker bo prišel dedek mraz, takrat ni bilo božičko, so bili dedki mrazi. Ja. No, bom jaz pozvonila zvončkom in ti prid ven. Ne? In jaz čist nestrpen, mama pozvoni zvončkom in prijem ven in se spomnim, neko brado je imel, sedel, mama mu je neke gube narisala po obrazu in rekel, a si bio pridan. Jaz sem rekel, ja, čisto bil čisto šoko. Potem boš dobil darilo. No in to mi je vstal. Drsalke sem dobil, drsalke. Tudi mene je ta scena, ko prav vidiš, da ne zna slovensko, vidi kvras. A boš v Bogo mamicu pa očka. Lušna scena. Potem pravim, je še eno dejstvo, to, kar sem vas prej vprašal, pa mi niste prav odgovoril. Se upravičujem. Morajo biti starejše? Ne, sploh ne. Hlepim po osebah, pa pustimo Ivano, samo... Ivano bi vzeli nazaj še danes, če bi prišli. Ne, so prijatelja še zmeraj. Ne, zdaj je pač prevelika razlika že. Zdaj je prevelika. Ne, zdaj je res. Ampak, ona je prestara. Ampak, pustimo, mogoče ne sam partnerstvo, hlepim po ljudeh, ob katerih rastem, ob katerih se zabavam, da mi je lepo. In res moja tolerančen prag v družbi, kjer se začnejo pogovarjati o idiotizmih, kje so igrali golf, kam so šli na jahto, kje so smučali. Ne morem več tega prenašati. Mogoče nedolgo nazaj mi je Milan Kučan, ja. Ki ga nekateri sovražijo, drugi pa tako, v takem pogovoru rekel, pravzaprav pravih prijateljev imam toliko, da jih lahko na prste ene roke preštejem in vsi so iz mladosti. Pri meni ne. Čist novih pravi, jaz pa imam oni so vsi vezani na... Ne, jaz pa tudi imam nove. In še nekaj, ampak ni dost več še nekaj bi rad povedal. Pregovor, da prijatelja v nesreči spoznaš, se meni ne zdi dober pregovor. Ker
ljudje smo tako narejeni, da če nekdo ima slabo situacijo, mu boš pomagal delno, tudi zato, da boš sebe potreplov, pa boš rekel, dober človek sem, pomagal sem. Ne? Zame ta pravega prijatelja spoznaš v sreči. Ko ti gre najboljši. Ko ti gre najboljši, ko si srečen, ko si srečno zaljubljen, koliko ljudi je res veselih zate? Ko ti ne zavidajo. Ne? Ko ti ne zavidajo in nimajo nič od tega. In teh vi manj spoznavate, ki ti ne zavidajo kot onih. No, absolutno. Ampak kako je čustvo sočustvovanja s srečo lahko, bolj zahtevno kot z nesrečo? Uh-huh. Ne? Bolj nesebično. In zdaj sve na tem, koliko je tih? Ja, verjetno na eni roki, sigurno. Ampak ne govorim samo v prijateljih. Lahko nekoga srečaš, pa ni tvoj prijatelj, pa je v družbi krasna energija. Pa se ogromno naučiš. Ti nekaj da. To je nekaj najlepšega, ne? Uh-huh. In Slovenci imamo res to bolezen, da je neko nelagodje nastop, ko je za mizo nekdo, ki je boljši v nečem od tebe. Pri meni pa nasprotno, jaz pa hlepim za tem. Jaz uživam v tem. Ja, to je en liberalni pristop, ne? To krvi. Pa ne vem, če je liberalni. Človek se pač rad razvija, rad je raste. Ne? Jaz temu pravim, če je veliko uspešnih ljudi okoli nas, potem bomo vsi zrasli. Pa se nisam, mi uspešnost takoj povezujemo s finančno uspešnost. Se ni res, mogoče je nekdo uspešen, ker je pa že toliko pameten, da je srečen samo zato, ker je sedil v breki. In je že razlog, da rastemo ob takmu človeku. Iz tistega vica. Ne? To lahko je iz tega vica. Ne? Mi pa takoj govorimo, uspešnost je denar. Ne? Kaj pravzaprav imate, Jan Plestenjak, takole? S čim se lahko pri sebi, v svoji glavi razmišljate? Vesel sem, da sem... česa sem? Zelo sem vesel, da sem vzgojen tako, da imam spoštovanje do ljudi, narave in do vsega okoli sebe. To se mi zdi izjemno pomemben, ker zaradi tega lahko tudi rastem. Sem avtor, napisal sem ogromen pesmi, ne vem, če je to toliko pomemben. Ne vem. Ljudje vas potem prepoznajo. Ja, pošten sem, nisem čisto vestman. Mm-hmm. To imam. Vse to je že kar veliko, verjetno. Ja, verjetno. na obali, kamor ste se po lastni odločitvi preselil, ja. Vas je zelo prizadelo, ko so vam očitali, da nočete nastopati na neki zgodbi. To je bila ena afera. A na obali? Ja. Ja, jaz sem bil užaljen. Najprej samo konflikt, ker v enem znanem hotelu, pa lahko povemo, v Kempinskem niso na recepciji znali slovensko govoriti. Mene to užalj. Kako sem so pač govorili? V angliščini. Angliško? In so pričakovali, da bom jaz tudi, jaz pa iz principa nisem. Ne? Pa, ko ste prišli noter, so vas poznali, so vedeli, da ste Jan Plestenjak. Pa so govorili angliško. Ne, se je to vse. To je vse. Jaz sem rekel dober večer in to je dovolj, da govorijo slovensko. Ja, in odkot je personal? Meni vse, zaradi mene so lahko Kitajci. Ali potem niste hotel nastopati tam? Ne, in recimo, in potem je že nek prv tak konflikt se zgodil. In kasneje se je zgodilo to, da so v bistvu hoteli bili zelo nekooperativni v smislu, da bi Slovenci tudi nastopali, ne sam jaz, na v Portorožu. In še nekaj takih nesodelovanj je bilo, ko pa se je pojavilo, da bi bilo pa treba reklamirati za Slovence hotele, te iste, so se pa spomnili name in sem rekel, ja, moja cena je pač tok. Ne? Ja, drugi pa grejo za ston. Ja, super. Humanitarna prijeditev za hotele. Ja, mislim, tako približno je to izpadno. Meni res glede tega, koliko naredim za dobrodelnost, noben ne more nič očitati. Pa tudi ne bom se s tem niti hvalil. Pač človek naredi kar. Jan, vsaj eden pevc je, za katerega mirno priznate, da vam je idol in vam bo ostal idol, dokler bo živ, ja. Oliver. Oliver je izjemen interpret, izjemen pevc, izjemen glasbenik in od njega sem se ogromno tudi naučil. In prav zdaj bova tudi imela nek koncert skupaj in zmeri se veselim, nekaj koncertov smo že skupaj. Ampak razlika med vama je v tem, da je on one man band, on se vse sam rihta. Ne. A ima agenta? Oh, seveda ima. Razlika med nama največja je pravzaprav ta, da jaz sem avtor, on avtor ni. On je pa boljši pevc od mene. Zna zelo dobro izbrati, kar bo pevno. Ja, tako.
V duetu sta pela? Ne še. A ne še? Ne še. Pa imata dogovor? Pa to se mora tako zgoditi. Aha, aha. S kom ste delali dobre duete? Da si... Mol sem v glavnem... Ponosni na nje, evo. Mol sem ogromne hite v duetih, Soba 102, Spekle do raja, ampak jaz sem namensko zbiral anonimne pevke. Uh-huh. Ker sem najprej hotel njim priložnost, da... A kaj, anonimne so ostale? Žal niso nekako razvile svoje karijere do te mere, ker sem jaz upal, lahko pa, da še bojo. Sodeloval sem z Masimo, s Savečem, z Ladom Leskovarjem. Ja, seveda. Ja. Ampak karijera, vse je noter v glavi, ne? Vse je celostna podoba. Ne moreš imeti samo glasilke in organ, to je samo organ. To, da ti ljudje verjamejo, pomeni, Da živi življenje, da si občutljiv, da doživljaš, da tale najem pogovor, bom jaz recimo še razmišljal, mogoče jutro o njem, ne? Lahko bi ga pa čist površno vzel. Ne? Vse to je pomembno, ko si pevc, ker ti ljudem predajaš zgodbo in oni te začutijo samo, če si popolnoma pri vsaki stvari s celim sabo, ne? S svojo bitjo. Zdaj, če se prej o uspehih ne radi govorite, ker zgleda, kot da se človek hvali, kaj pa največji porazi v življenju? Kje ste jih doživljali? Pa ne. Jaz bi kar rekel, da je največji poraz, da nisem uspel mogoče družine do tega. Zdaj sem pravzaprav mislil na glasbeni poraz. Ne, v glasbeni poraz je, zame ni poraz, ker je zmeri vžigalna vrvica. V istem momentu, ko je poraz, je že vžigalna vrvica, da bom dokazal in da boljši. Mm-hmm. Tako da to ni niti poraz. To imate radi, te velike izzive, ja. kjer moraš res kristati, da... Zame poraz, ki vidim, da je v državi nespoštovanje do ljudi, ki nekaj dosežejo, ki nekaj znajo, da je ta kultura nespoštovanja tako močna in nepriznavanja. In to je v eni moji pesmi, zdaj na novem albumu, je naslov Moja zastava, ki je domoljubna pesem, pa nikdar ne reče Slovenija niti noter, ali pa te besede ni. Ker se ukvarja točno s tem problemom. Najprej prvi kitici je Cankarjevski problem otroka, ki ni bilo mišljen, da se bo rodil, oče je šel stran, on ima zdaj od očeta mržno, mami ne zna pokazati ljubezni. V drugi kitici ta človek zraste in sreča žensko, ki je najboljša za njega čista, res rečem, čista kot sveta reka. Ne? In on se v trenutku zavede, ima ta zid in ne zna njej dati to, kar si ona zasluži in da je v bistvu isti kot oče, ki ga prezira. Ne? In v tretji kitici se zgodi pa to neko katarzično očiščenje, ko on reče, zdaj pa dovolj, zdaj pa začel očetem poiskov, ubil ga bom, mami mi rekel hvala, ženski bom dal to, kar si zasluži, hočem, da sem zraven, ki bo rodila, hočem, da se otroku v žilah pretaka očeta beseda. In tukaj sem jaz zajel v tej pesmi naš osnovni problem. Če ne spoštujem jaz samega sebe, ne morem vas, ne morem svojega jezika in niti svoje države. Ampak zdaj prideva do ene dileme, ki mene zdaj zadnje čase zelo muči. Po vsem, kar se v tej državi dogaja, po vsem, kar moramo zraven gledati, a je še ostalo kaj prostora za domoljubje, pravo domoljubje? Jaz mislim... Ker so nas poropali državi. Jaz mislim, da je to vprašanje, ne me narobe razumeti, narobe postavljeno, ker domoljubje je osnova, spoštovanje je neka fundament, na katerem se gradi lahko karkoli, če tega ni... To je zmeraj interaktivni odnos. Jaz bom tebe spoštoval, če ti spoštuješ mene. Ne, jaz bom, če bom sebe spoštoval, bom tudi tebe. To ja. Ja, tukaj je ta... To ja, ampak če boš pa začutil, da te jaz ne spoštujem... Potem pa konc. Boš zaprl pipo. Seveda. In to pipo je zdaj zapiran. Ampak se govoriva v spoštovanju. Prej sva se pogovarjala. Spoštovanje bi rešilo tudi ekonomske probleme. Nekdo, ki se zadolži čez svojo mero, neodgovorno, ne spoštuje niti vas, niti mene, ker bova midva mogla to plačati. Mm-hmm. Se pravi, je nespoštljiv. Se pravi, tudi ekonomski problem se reši, ne samo med človeški, socialni. Zdaj, stvar, ki je niso omenila, je to, kar ste prej rekel, ko so bila še zunaj.
socialni čut ni odvisen od tega, če je človek reven ali bogat. Lev, desen, ja. Levi, desni. Nima veze. Ampak ali ga imaš ali ga nimaš. Seveda, a si tudi vzgojen tako, ne, se to verjetno te upozarjajo starši že na to, ne, da ni vse, če nekdo nima, če je bolen, če on je mogel, da to ni vse, ne, in da ti ni vse za to. In enkrat me je avtor en vprašal mlad, če bom kakšen nasvet, kako se pesmi, zapisanje pesmi. Jaz sem rekel, mogoče vam bo smešen, jaz sem rekel, če gledaš TV dnevnik in vidiš slovenskega kmeta, ki ne more prodati krompirja v veleblagovnici, zato ker ga nizozemski proda, ker ga toliko več pridela in je cenejši, in ti je vse za to, ne boš nikdar dobre pesmi napisal. Vi se držite tega, da absolutno probaš kupovati slovensko robo? Če se le da. Uh-huh. Če nekaj želim in ima ponudnik slovenski, to isto, bom slovensko kupil. Celo toliko deč grem, da če bo prodajalec slovenc, bom raj slovenskom prodajalcu dal. Koga ste poslali na Viktorije na mesto sebe? Ne, se jaz šel, z Maro je šel Marjo, moj vrtnar. Vrtnar? Ja, iz morja. Super so uživala. In je Mišo Mok tam spoznal. Jo, obožuje Mišo Mok in pol je ona tako, o Marjo, jaz sem pod vas toliko slišala in je bil on čist blažen. Zdaj pa še eno vprašanje. Kam je šel tisti gostilničar, kjer sta imela koncert na Obali, tisti največji za 3000 ljudi? Ja, pa ni bilo električarja. Kam je pa šel on? Na Čevapčičih. On je bil na Čevapčičih, mi pa brez elektrike, odr največji možen, se rekel, ne mogoče. In je šlo skozi. Ampak to je primorska mentaliteta. Zato ste tam? Ja, mi je fajn in jo spoštujem in ne vsiljujem svojih navad. Ampak niso naši primorci domatinci. To pa vendar no, ne. Začetek tega, ne. Jan, hvala lepa za hvala to, lepa. Da ste prišli sem in hvala za pozornost. Zelo veliko veselje mi je bilo, hvala.